dvema zaključuje Dražen Bubnič z levo roko. Čebular, Čebular v desnem prodoru in zadev je z prodora Sani Čebular. Belc tudi zadeva za tri točke. Proti napad Bubnič vleče. Morina. Lepa akcija sedaj tudi Domžalčano. Ščekič pa z polaganja prihaja do 19. točke svoje. Podaja proti Kejsiju, lepa akcija sedaj Domžalčanov. Še naprej Domžalčani v coni, ki so jo sedaj lepo izigrali Zlatinčani. Čebular meče za tri točke, ali je čas, da zatudi Čebular zadeva za tri točke. Sandi Čebular je se izmuznil v obrambi, Buba pa zadvija z proti napada.